Prav lepo pozdravljeni v oddaji iz medijev za medije. V tokratni oddaji gostimo predsednika Združenja novinarjev in publicistov Slovenije, Tina Mamiča, Tino Žujo. Mi dva se tikava, predlagam, da tako ostane tudi v tej oddaji. Da se ne zmotiva. Da se ne zmotiva, ja, mogoče se bova kaj. Tino, tebe smo že gostili takrat, ko so te člani, ko smo te člani združenja nekako ustoličili, izvolili za predsednika, marsikaj se je od tistega časa zgodilo. Takrat sva šla tudi skozi tvojo novinarsko zgodovino, novinarsko pot. Povedala sva tudi, da si bil odgovorni urednik na Primorskih novicah. Zdaj si pa samostojni novinar in kot okarakteriziran, recimo, desni novinar, ne, še vedno brez dela. Oziroma, dela imaš veliko, ne? Sam ja. zelo malo te vabijo, ne? V kakšni mediji. Ja, novinarstvo sem moral v bistvu obesiti na klin bolj ali manj in se ukvarjam pač z zgodovino in izdelujem družinska drevesa, rodovnike. Tako pač je, kaj. Bi bilo drugače, če bi recimo, ne vem, ti izgubil, recimo, da so v mladini bolj levi novinari, ne? In da bi ti v mladini izgubil službo, bi prenašal službo v kakšnem levem mediju? Ja, gotovo, če bi bil ta prave barve, bi dobil. Ne? Zdaj, pri nas je pa malo smešno, ne? Da recimo, jaz sem pol Hrvat, pol Slovenc, z mehkim č in da mene okarakterizirajo za desničarja, je malo smešno. Ne? Ampak pač tako pa pri nas je. Pa je dejansko tako, da tako imenovani levi novinarji ali pa desni novinarji, da je tu razlika, ko išče nekdo službo? Seveda, ja. Ti, če nimaš ta pravega pedigreja v naših medijih, boš zelo, zelo težko. Izjemoma lahko kdo uspe ali pa po kakšnih vezah ali tako, ampak drugač, da bi bili dejansko kakšni transparentni postopki, jih ni. Tudi, ne vem, za mlade novinarje, ki končujejo fakulteto, ki diplomirajo recimo, se ni nobenega razpisa nikjer. Se ni praktično nobenega razpisa za noben časopis, za noben medij. Pa se vseeno veliko ljudi vsako leto zaposli. Ampak vse je tako po vezah in poznanstvih, oziroma pač, ko nekoga poznajo. Ampak to je netransparentno, to ni fair, to ni pošteno. In tudi za kakovost stališča gledalca, javnosti, to ni dobro, zato ker niso v medijih najboljši, ampak tisti, ki so se, ne vem, znajdli ali pa ki imajo srečo ali ki so starejši ali kakorkoli. Lej, v Sloveniji je tudi nekaj desnih medijev, ne? Pa tudi tam ni kakšnega vabila? Zaenkrat ne. Moramo pa vedeti, da je pri teh recimo laičnih medijih, da imajo težave. Zato, ker imajo bistveno manj denarja kot drugi mediji. Recimo Demokracija ali Reporter, zelo težko prije ta do oglasov. Veliko teže kot drugi. Zaposlovanja novih novinarjev je pa dodatnega kadra. Ja, tako da to niti ne pride poštev in recimo, če pogledamo Reporter, koliko ljudi dela Reporter. Že skoraj čudno, da še izhaja. Ja, tam je zaposlenih, ne vem, recimo 20 ljudi z celotno upravo, na mladinih je pa, ne vem, petkrat toliko. Za, če rečem, enak izdelek, kako gledamo število strani. Tako da ne moremo primerjati. Tudi za približno enako nakladno, ne? Ja, in tudi to, ja. Zato je tukaj pač v ozadju so lobiji, teh oglaševalski lobiji, ki delijo ta oglaševalski kolač in ga delijo tako, kot ga pač delijo. Tako da recimo Pop TV dobi veliko več kot RTV in vsi drugi skupaj. Podobno je pa tudi na pritiskanih medijih, kjer je oglaševalski kolač pač tako razdeljen, da gre veliko za leve medije, za druge, neutralne ali katoliške ali tako, pa bistveno manj. Jaz mislim, da po svetu, ne, ko rečemo za nekega novinarja, ta je bolj levi ali pa bolj desni, da sta oba nekako cenjena. V Sloveniji se pa nekako zdi, ne, če je nekdo desni, da mu rečejo, da je desni novinar, da je to nekaj slabega. Ne? Ja, pri nas zakaj, je to, zakaj tako? No? Pri nas je to psovka. Ne? Če ti reče nekdo, da si desen, ne, je to psovka. Medtem, ko je, če ti reče nekdo, da si lev, si pa napreden, progresiven, si ne vem, pač nekaj modernega, nekaj sodobnega. To je zaradi medijev. Ne? Mediji pač projecirajo to podobo. Sliko, podobo te družbe naše. In ta podoba se spremeni, ko gre skozi to okno, skozi medijsko okno. In to okno je včasih malo umazano, včasih je tudi vitraj,
vitraž, torej da popolnoma spremeni tudi barvo. Tako da dejansko tudi iz izkušenj vem, da včasih so določeni dogodki, ki so v medijih prikazani na popolnoma drugačen način, torej resnica povsem drugačna. Čist nekaj drugega. To je recimo, če gledamo pri televiziji ali pa pri tisku določene demonstracije ali pa take javne prireditve. Ne, če je to ena katoliška zadeva ali pa ne vem, naprimer, od SDS-a. Naprimer, ko je bil teden družin, ne, ja, je bilo ogromno ljudi. Ne. Potem je bilo pa, mislim, da je bilo v Ljubljani, ne vem, gej, parada. Ja. Bilo bistveno manj ljudi, ampak v tisti tednu družine, praktično srečanje družin, katoliških družin, ni bilo v medijih zaslediti skoraj da nič. No, to mogoče za primerjavo. Ne? Ja, ja, če se dobi 20 članov Zveze borcev, je to veliko bolj pomembno, kot če se dobi 1500 skautov. Katoliški skautov. Recimo, ja. No, skauti so katoliški. Ja. Tako da to so dvojna merila imamo, ne? Oziroma dvojna merila imajo ti naši prevladujoči mediji. Pa se ti zdi, da je tudi to malce skrivljeno, da je nekdo označen kar za desnega, čeprav je mogoče čisto po svojem prepričanju levičar, ne? Ampak pri nam se to bolj gleda še vedno skozi NOB, ne? Kakšen pogled ima na NOB, ne? Zdaj, če imaš, pa niti ni nujno, da si nenaklonjen NOB-ju. Dovolj je že, da si domeniš, da je kakšne povojne poboje, ne? In si že avtomatsko desničar. Ampak je to samo resnica. To nima nobene zveze. Recimo, ali bomo mi pokopali tiste, ki ležijo tam po raznih jarkih, da živali nosijo kosti ven, ali jih ne bomo, to je civilizacijsko vprašanje. Tako, vprašanje to ni levo, ne desno. Ampak, Sam pri nas je tako, ne? Pri nas so recimo določeni strici iz ozadja, če jih omenimo recimo prav z imenom in priimkom kot Milan Kučan, kot Janez Zemljarič, kot Janez Stanovnik, kot Zoran Janković. To so predstavniki levice, ampak vsi bogataši. Vsi bogataši, ki preživljajo počitnice na barkah, ki jadrejo po Jadranu, ki imajo ogromno denarja. In kakšna levica je to? Če je levica, mora biti pač politična opcija, ki zagovarja solidarnost, ki zagovarja enako plačilo za enako delo in da se recimo niže sloje malo bolj podpre, ne, recimo tisti, ki si ne morejo, ki niso tako sposobni, ampak tu bogataši, taki bogatuni, ki so ali pa se ne odpovejo kakšnih privilegij, ne? Ja. Dodatkov, ne? Ja. Tako kot recimo bivši predsednik Milan Kučan. Ne? Ja, tukaj so dvojna merila, ne? Če govoriš ti o socialni državi, o solidarnosti in tako, in da ti potem prijemaš neko nagrado vsak mesec, pokojnino, je pokojnino. Malo smešno, ne? Vse skupaj. Ne? Pa nekako tisti, ki so okarakterizirani kot desni novinarji, imajo po tvojem sploh mnenje možnost predstaviti to drugo plat, ne? Mogoče tisto, kar je dejansko resnično. Zdaj omenila sva Reporter, Demokracijo, potem še nekaj katoliškega čtiva, ki pa je kljub temu bolj verski kot pa recimo politični. Kar se tiče na dnevnem tisku, ali pa Pop TV, ne vem, nacionalna televizija, ne vem, tam. No, če pogledamo v zgodovino, pred 100 leti sta bila v Sloveniji dva tiskana medija, dva dnevnika. Eden je bil klerikalen, eden je bil liberalen. Slovenec in? Takrat je bilo Slovenski narod. Ja. Ne? Slovenski narod in Slovenec, mislim, da. Potem je bilo še Jutro. No, kakorkoli, imeli smo različne časnike. Ne? Pred 100 letmi, ko je bilo medijski prostor povsem drugačen, ampak smo imeli dva dnevna časopisa. Zdaj jih imamo koliko 5. No, potem jih ves čas po drugi svetovni vojni nismo imeli. Ja, ne? Ja. No, ampak tudi danes v bistvu imamo samo leve tiskane dnevnike. Ne, tega ni nikjer. To je mogoče v Belorusiji, ampak drugi v Evropi. Ker je pa zanimivo, ne? Ker ko grejo pa ljudje na volitve, je pa pol, ne? Torej je očitno v Sloveniji dovolj desnih bravcev. Tako imenovanih desnih bravcev. Ne? Ja. Zakaj nikoli ne uspe? A je to zaradi teh stricev ozadja, ki nekako kreirajo, kateri oglaševalec bo oglaševal kje, ali pa ne bo? To je tudi. Torej, v demokraciji imamo različne nivoje demokracije. Imamo recimo politično demokracijo, kjer smo dosegli pač leta 90 dva pola približno enako močna.
medtem ko v, na tržnem gospodarstvu je še vedno ogromno monopolov, torej tu ni prave demokracije, v sodstvu tudi ni prave demokracije, ker so tudi določeni so obsojeni praktično brez dokazov, določeni pa kljub dokazom niso obsojeni, ne? Pa čeprav gre za droge. No in potem imamo ta ključni nivo demokracije, ki je kriv, v tem trenutku najbolj kriv za stanje, v katerem smo, to je medijski prostor. Ne? Kot sem prej dejal, medijski prostor je tisto okno, skozi katerega opazujemo navadni ljudje družbo, ne, in ti mediji nam izkrivljajo to podobo. Zato je potem, so take anomalije, ki se druge v svetu ne morejo zgoditi. Ne, recimo, da kesem, ta aktualna vlada je prišla na oblast s tem, da je govorila to, to, to in to, potem, ko je prišla in kritizirala to, kar je delo Janša. Potem pride na oblast in začnejo delati vse, kar dela Janša, kar je prej delo Janša. Plus dvig DDV. Ja, plus recimo. Še in zgodi se ni nič. Ne? Janša, če bi se to šel, če bi to delal, bi ga nesli ven. Ne? Bi bile demonstracije, bi bile vse sorti. Zato, ker imamo ta dvojna merila, je to tako. In ti mediji so ključni, da se tudi druge stvari ne premaknejo. Če bi mediji dejansko opravljali svojo funkcijo watchdoga, torej psa čuvaja, da bi lajali na vsakega sovražnika enako, ne pa samo na poštarja Jana, recimo raznašalca mleka, pa ne. Uh-huh. Torej, če bi mediji opravljali svojo funkcijo, bi bilo veliko boljše v politiki, v sodstvu, v gospodarstvu. Ker pa mediji tega ne počnejo in ker je tu izrazita prevladujoča vloga enih medijev, torej levičarskih in levosredinskih, je to tako. Če je to sploh, ne, levičarsko, ne? To je tista večna dilema. To bi jaz bi bolj dejal res tisto pravo, kapitalistično, tisto, ki ima največ denarja, nekako razpolaga, ima to pogačo, da lahko dela, kar hoče, jaz mislim. Ne? V bistvu, pri nas bi bilo bolj ustrezno, če bi imenovali na eni strani bogate tako. In na drugi strani demokrate. Ne? Ker to je levičari, ki se vozijo z jahtami po Jadranu, in težko rečeš, da so levičari. Ne? Pri nas to velja za levico, ampak je malo skregano z logiko. Tudi ko pogledamo programe strank in zakaj se stranke zauzemajo, za delovske pravice kot take, vseh delovcev, tudi nezaposlenih, tudi mladih, tudi takih, ki niso v javni upravi, jih je tega zelo malo. Ne? Mi imamo sindikate, kjer so spet ne vem, bogati voditelji, ki so že 25 let na istem mestu in to so v bistvu bogataši, to niso levičari. Ne? Na drugi strani imamo pa v bistvu demokrate, ker tudi če pogledamo medijske projekte, tudi slovenski naj bi bil desen in tako naprej, ampak je bilo določeno obdobje, ko je bil popolnoma neutralen, oziroma je držal eno neutralno linijo enako do levih kot do desnih. Ne? Pa je v bistvu, če rečemo, desen kapital in tako naprej. Ne? Tako da zato tudi jaz ne pristajam na to oznako desni novinari, ker desnica tudi v evropskem smislu, to, kar pri nas govorimo, ta pomladna politična opcija, to ni desnica. Uh-huh. To je sredina oziroma desna sredina. Na desnici imamo Jelinčiča ali pa razne te nacionaliste in potem fašiste. Tako da to ni desnica, to ni, ne vem, krščanski demokrati nikjer v Evropi niso desnica. Uh-huh. Ko si že omenil fašiste, ne? Zdaj mi na teh bolčarskih proslavah, saj zdaj v Zasavju, ne vem kako je to drugje, spet poslušamo te glavne govornike, ki potem na koncu reče smrt fašizmu, ne? Svoboda narodu. In človek se tam nehote vpraša, pa kaj, mi še vedno živimo v nekih drugih časih, v neki drugi svetovni vojni. Spet nek... Zgodovinari rečemo, da je zgodovina učiteljica življenja in zdaj, če citiram enega levičarskega filozofa, ne, je rekel, da kdor se iz zgodovine nečesar nauči, jo bo ponavljal kot farso. Ne, oziroma najprej kot tragedijo in potem kot farso. In to je to. Ne, če se mi iz državljanske vojne, iz druge svetovne vojne, kjer so čas, ko so partizani pobili precej več Slovencev kot okupatorjev, ne, kot tujcev, kot tistih, ki so krivi za vse skupaj,
Torej, to obdobje, če se iz tega nismo nič naučili, potem je škoda, ne? Škoda teh 100 tisoč žrtov, ne? Škoda 30 tisoč partizanskih žrtov, da so umrli zato, da, bojo, da so zdaj pripravljeni še vedno določeni ljudje, določeni politični aktivisti levice, ponovno streljati. Če bi prišla okupacija, če danes pride okupacija, bo jutri spet levičari, bi spet zanetili državljansko vojno. Ne? Ker tudi do... Zdaj smo šli malo na zgodovinsko področje, ampak ko gledamo, bom spet citiral enega levičarja, Kardelja, Kardel je rekel v eni depeši, če ne bomo imeli, če ni bele garde, če je ne bo, jo moramo ustvariti. To je sovražnik, oni so potrebovali nekoga, nekega sovražnika, zato da so se lahko nad njim znašali in da je bil on za vse kriv. Kroni niso šli v gozdove zato, da bi okupatorje pregnali, ampak zato, da bi, da bi prišli na oblast. Ne? Zato in tukaj številke so neizprosne. V Sloveniji je bilo 100 tisoč žrtev med vojno, partizani so pa pobili koliko? 6 tisoč okupatorjev. Ne? Žrtev pa toliko, ne? Ja, mislim, torej, zakaj? Zakaj boš ti žrtoval 100 ljudi, zato da ubiješ 6 nekih okupatorjev, ki ki jih itak tudi partizani niso niti pregnali. Ne? V bistvu okupatorji so iz Slovenije šli, ko je druga svetovna vojna bila končana in tukaj v Jugoslaviji je bilo to praktično brez kakšnega strateškega pomena. Pri nas se je vojna končala kasneje kot v Evropi, zato ker so bili Nemci tako močni. Tako da zaradi partizanov nismo niti ene sekunde prej končali druge vojne. Žal. No in ko takale besede poveš, ne, in ko to slišijo, lahko pričakuješ odzive, ne? Ja, eni dobijo takoj ošpice, ne? ne vem, jaz bi rekel tako, dajmo, zakaj bi odkrivali toplo vodo? Poglejmo, kakšne so evropske norme in to naredimo tudi pri nas. Zakaj si moramo na zakonodajnem področju vsako stvar mi na novo izmišljati? Ne, pa prometno zakonodajo, pa ne vem, krožišča v končni fazi. Vse si na novo izmišljamo in delamo napake. In še bolj zakomplicirano, ja. Ne? Vedno. Ne? Vzamemo, pač prevedemo en avstrijski zakon ali pa italijanski ali pa ne vem, pač nemški zakon. In, Ampak mi pa prav na teh zdaj zborovanjih, ki jih je vsak teden nekaj, ne, poslušamo, a je to Mitja Klavora, a je to še prej Stanovnik ali pa zdaj Gorjanc, Milan Gorjanc, poslušamo kot da o gnilem kapitalizmu, o neki Evropi, ki nas je pokupila, ki nas je zasužnila, smo jo 45. leta pregnali, ne, zimo Nemce, ne, in zdaj so nas prek bank uničili in tako naprej, ne. In pozivanje na nek, ne vem, socializem po neki drugi, kako je bilo takrat recimo dobro, ne, poskrbljeno za šolo, poskrbljeno za zdravstvo, ampak se človek vpraša, se zdaj ne hodimo v šolo, zdaj nimamo zdravstva. Ne. No, jaz čisto verjamem, da ti ljudje, ki so bili omenjeni, da zagovarjajo prejšnji sistem, ker takrat so živeli dobro, ne? Ker oni so bili tista elita, ki je vse dobila, mi navadni smrtniki pa nismo imeli banan, nismo imeli ne vem, več kot 2 srajc, mi smo se vozili na bone, mi smo se vozili s fičkoti ali pa sploh ne. Oni, ne, ti, ki so bili omenjeni, so se pa vozili z boljšimi avti, imeli veliko denarja, se čist drugače obnašali in če omenili ste Gorjanca, on je bil na jugoslovanski strani, ne, do konca. Tako da je zdaj malo smešno, da en človek, ki je v bistvu podpiral jugoslovansko armado do konca, čeprav mogoče ni bil kriv, se, ampak, da zdaj govori, jaz bi bil vsaj tiho. Ne? Tako da, to je eno. Drugo pa, če imamo veteransko organizacijo Zveze borcev, bi v njej morali biti ljudje, ki so stari koliko? 80 let. Kaj delajo zdaj tukaj ljudje, ki imajo 25 let ali pa, tudi ne vem, mene, ko so odstavili iz Primorskih novic, me odstavljala nova urednica, ki je članica Zveze borcev in mlajša od mene. Ne, torej, ampak jaz se sprašujem, Zveza borcev dobiva davkoplačevalski denar. Denar od občin, denar od države in od raznih sponzorjev in donatorjev, ki so tudi v lasti države. Ne, in zdaj, če mi podpiramo veterane, potem naj s tem denarjem upravljajo veterani za svoje stvari, za svoje spomenike, svoje prireditve, karkoli pač. Eni 35-letniki pa tukaj nimajo kaj delati. In eni 35-letniki ne morejo za ta denar, v bistvu davkoplačevalski denar,
govoriti politične zadeve. To je zelo jasno. Politična, eno je politika, drugo je civilna družba. In nekaj je spominjanje na nek dogodek. Ne? Ja. Ampak vse je v redu in prav, ne? Če bi bil to spominjanje na nek dogodek, na neko vojaško akcijo v času NOB-a ali pa ustanovitev kakšne čete. Drugo pa je politično agitiranje na tukaj, samih dogodkih. Jaz nimam nič proti tem ljudem, ki pač še naprej negujejo mit in to partizansko mitologijo. In tako. Pač to je njihova, živimo v svobodni državi, vsak lahko reče, kar hoče, če drugega ne užali. Ampak ne za moj denar. Ne, torej, oni lahko delajo, kar hočejo, ne, ampak za svoj denar. Ne morejo oni za davkoplačevalski denar v bistvu pluvati po polovici Slovenije, pluvati po določeni politični opciji. Pa ne za moj denar, za moj, za vaš, za naš. Ja, Setino, prej, ko si omenil, mamil grede tikava se, ne, prej, ko si omenil iskanje sovražnika, ne, nekako se ves čas zdi, ne, da prav tem ljudem, v katerih sva govorila, tudi tistih stricev v ozadju, je nekako že sovražnik, če to prava beseda, že ves čas Janez Janša. Ne. Ampak zdaj se zdi, da jim je uspelo. Ne. No, gotovo, da jim je uspelo, zato ker Janez Janša so niso ga uspeli onemogočiti politično, popolnoma, ampak so vseeno so zrušili njegovo vlado. Njemu so pritaknili tako nalepko, da bo težko skupaj s drugimi pomladnimi strankami dobil več kot 50%. Tako da dejansko so ga onemogočili. Ga niso uničili, ampak so ga onemogočili. Torej, tukaj so gotovo, da jim je uspelo. Ne? Ne vem pa... Zdaj, vedno je bila tudi tista, ki je bila nekako sovražnica te drugi strani, tudi cerkev. Ne? Ampak zdi se pa, da se je cerkev tudi malce sama, ne? S tem, Mariborsko škofijo. Cerkev, kot je držala ta pravo linijo do leta 90, je potem, bi se to kaj naredila, je bilo strel v koleno. Ne? To je dejstvo. No, če najprej to, ja. Glede sovražnikov. Levica potrebuje sovražnike. Ne, tako kot so komunisti vedno govorili o zunanjih sovražnikih in notranjih sovražnikih, razrednih sovražnikih. To se spet slišimo tudi o zunanjih, ne? Ja. Nemce, Evropske unije. Ja. Ne? Ampak po drugi strani pa 100 metrov asfalta ne asfaltiramo več, ne občine, ne kraji, ne država, brez evropskih sredstev. Ne? Ja. No, sej, ti pač najdeš nekega sovražnika, ki je kriv za vse. Zato je v Sloveniji za vse kriv Janez Janša. Ne? Če imaš še medije potem. Ja, zdaj je vročina, ne? Zdaj tu je kriv Janez Janša. Ne? Ne vem, jutri bo dež, bo kriv Janez Janša. Za vse je kriv Janez Janša v naši državi. In zdaj so pa začeli še eno zelo nevarno politiko, ne? In sicer to je protievropska politika. Posebej pozitivna Slovenija, Janković in Bratuškova, so začeli zelo, zelo lobirati in v par mesecih bo tukaj ratelo zelo podobno kot v Grčiji. Torej, da bo 30-40% bo postalo evroskeptikov, ljudje, ki so proti Evropski uniji in ki bojo pljuvali po Evropski uniji in zahtevali izstop in tako naprej. Tukaj smo pa na zelo nevarnem terenu, zato ker hvala Bogu, da smo v Evropski uniji, ker če ne bi imeli že tako inflacijo, kot smo imeli v Jugoslaviji. Zato ker ta oblast ne zna nič drugega, ko pridemo v krizo, razen tiskanja denarja. Na srečo pa tega ne sme, ne? Ja, tako da hvala Bogu, da smo v evru in v Evropski uniji, da se te stvari balansirajo. Ampak tukaj bo gotovo bo šlo še bolj navzdol, še bolj proti evropsko razpoloženje. Se bomo pa, ne, če bo to uspelo, bodo naši otroci vsi lepo enako oblečeni v osnovnih šolah, ne bo teh socialnih razlik vidnih, ne, predlog pozitivne Slovenije, ki se pripravlja, ne, da bi bili v enotnih uniformah. Ja. Mislim, to je pa strah zbujajoč predlog, kar se mene tiče, ne, mislim. Ja, to je malo ta socialistična, ne, v socializmu so imeli uniforme, ne. Je pa res, da imajo uniforme tudi določene šole na zahodu, ne, tako da uniforma kot taka dejansko za osnovno šolce sploh ni slaba ideja kot ideja, zato ker dejansko jih naredi bolj enake, da se otroci ne gledajo, kakšne telovadne copate imajo ali pa kakšno srajco ali tako, ne. Z tega stališča je to dobro, ampak pri nas tega ne bo. Pri nas, če bi se kaj tazga naredilo, bi pač določene firme blizu pozitivne Slovenije zaslužile, ker bi te uniforme
delale, izdelovale in prodajale za drag denar državi in potem bi starši za ogromno denarja potrošili, da bi to kupili. To je isti primer kot učbeniki in tako. Ne? In tukaj bi bilo ogromno provizij. Ne? Tako da tukaj gre za posel. Po tej logiki Tino, ne, da pač ne bodo otroci videli razlike enega drugega, je potem tudi tako, kot je v novicah napisal dr. Lahovnik, ne, potem tudi, če bo nekdo zelo dober v glasbi, ga bomo dali pa še malo klikovnemu pouku, da ne bo preveč štrlel, da ne bo preveč dober. Ne? Ja. Da ne bodo otroci opazili razlike, le, kako je ta dober glasbenik, jaz pa nisem dober. Ne? Ja. To ne gre, to ne pije voda. Ne? Ne, to je res. Ne? Tukaj gre v bistvu zdaj za psihologijo nacije. Ne? Ker ko gledamo skozi zgodovino, tudi kako so nas opazovali določeni popotniki ali pa zgodovinarji, ki so hodili skozi Slovenijo, 18. 19. stoletje. Vidimo, da so Slovenci bili vedno zelo nenaklonjeni ljudem, ki so izstopali. Ne? Torej, ko je kdo dvignil glavo, mu je bilo treba odrezati. To mislim, ne? Da je že Branko Đurić dejal, da Slovenci imajo radi sivo poprečje. Nikoga, ki šteli gor in navzdol. Ja. Ampak to, če gledamo, če gremo na področje psihologije in psihoterapije, bomo videli, zakaj je to. Ne? To je to, kar je rekel, kar je Cankar imenoval hlapci. Ko ti postaneš nesamozavesten, ko sam sebe nimaš rad, ko imaš samo podobo, ki je slaba, potem vidiš v vsaki konkurenci najhujšega sovražnika. In to je to. In to je to. In, ampak to je napačna podoba. Ne? Napačna podoba. Ker, zagotovo. Recimo, če bi rekli tako politično, zgodovinsko gledano, v času Avstrije smo mogoče res bili malo, ko bi rekel, deprivilegirani oziroma tako malo na obrobju in tako. Ampak tudi ne tako, kot so nas učili v šoli. Ampak recimo, ne? Ampak potem leta 1918, ko smo ustanovili svojo državo in se potem združili v Jugoslavijo, smo postali državotvoren narod, smo postali nacija. Ta jugoslovanska zgodba je bila precej nesrečna, ampak leta 1991 smo dobili svojo državo. Svojo državo z vojno, v kateri je zelo malo ljudi padlo, malo krvi je preteklo. E, to je civilizacijski dosežek par excellence. E, to je nekaj izjemnega. Na to bi morali biti ponosni. Če na to nisi ponosen, pa na kaj za vraga boš ponosen, če nisi ponosen na tak civilizacijski dosežek, ne? Ki je tudi, če gledamo svetovno nazorsko, ne, so se vsi združili pod eno zastavo. Razen dobro Milan Gorjanc in ne par takih niso, ampak, ali pa obrambni minister tudi. Ampak 99% prebivalstva je pa bilo pod eno zastavo in se je borilo. Ne? S takimi stvarmi je zelo malo nacij, narodov, ki se s tem lahko pohvalijo. In to bi se mi morali. Tega ponosa ne manjka. Ja. Ne? Ti si že dejal, da si porodil tudi Hrvat, ne? Iz Dalmacije. Jaz sem bil recimo 16 dni na dopustu v Dalmaciji, blizu Zadra in lahko rečem, če bi imeli Slovenci saj recimo 20% tistega nacionalnega ponosa, ne nacionalizma, nacionalnega ponosa, kot ga imajo Hrvate, ne, ker greš v bife, v kafič, se ne slišiš kakšne druge skladbe kot hrvaške. Ne. Pri nas pa že skoraj da slovenske glasbe ne poslušaš, ne, prek radijskih postaj. Ne. Ali pa tam od druge, tretje ure, četrte ure zjutraj. Ne. Ja, to je res, ker recimo ti imaš recimo, če gremo svetu pismo, ne? Ljubi svojega bližnjega, ne? Kakor samega sebe. Če ti sam sebe ne ljubiš, če sam sebe nimaš rad, tudi drugega ne boš mogel imeti rad. Ne? In v tem je stvar, ne? Če mi sami sebe ne bomo imeli radi, če ne bomo sami nase ponosni, če ne bomo, ne vem, svojih otrok pohvalili, ali pa če ne bomo ponosni na svojo familijo, na svoje sosede, na svoj kraj, ne? Če ne bomo, ne vem, vprašajte me o mojem kraju, ali rodnemu, ali temu, kjer živim, vam lahko pol ure govorim same pozitivne stvari. Ne? Torej, mi se moramo začeti imeti radi, oziroma si to priznati, sej, to je v vsakmu človeku nekaj, to je lastno, ne? Da se imaš rad, če ne bi naredil samomor, ne bi bili vsi že mrtvi, če bi
Mi v bistvu igramo neko igro, ki je ena taka čudna. Zdaj, glede Hrvatov je pa treba tudi malo paziti. Ne? Pri Hrvatih je... Hrvatje so v marsičem predvsej podobno zafrustrirani kot Slovenci. Ne? Imajo tudi kompleks manj vrednosti, ampak ga... In zato je tudi tam dosti ljubosumja in tudi oni režejo glave, ne? Uh-huh. Ko se kdo dvigne iz povprečja. Tudi oni imajo javni sektor, ki je cilj vsakega, torej sanje vsakega študenta, da boš prišel delati javni sektor. Ne? Torej je zelo podobno. Tudi medijsko ni tako hudo kot pri nas, ampak tudi. In recimo, ko gledaš recimo Hrvata, ko se primerja z enim Srbom, ne? Je, vidiš, da je v bistvu zelo, zelo majhen, ne? Ker si ne... Recimo, sem ravno študijo, Srbi so ponosni na vse Srbe in pol tudi ne vem, na take Srbe, ki so recimo živeli na Hrvaškem, kot recimo Nikola Tesla ali pa Svetozar Borojević, general iz Prve svetovne vojne, ki je bil pravoslavne vire, Srb, ampak je vedno govoril, da je Hrvat pravoslavne vire, recimo. Ne? Ampak na njega so Srbi ponosni, Hrvatje pa ne. Ne? Ja. Tako da, ko bi rekel, Hrvati so ponosni samo na tiste, ki so res 100% Hrvati in da so, ne vem, stalno govorili, da so Hrvati, tisti, kar je meno, pa ne. Medtem ko Srbi pa ne. In v tem pogledu bi se morali bolj zgledovati po Srbih. Ne? Imajo to samozavest ali pa ta ponos, imajo Srbi dost bolj. Ne? Pol pa pride zaradi tega, ker ne cenijo na ta prav način, pride pa do bahatosti. Ne? To je pa in pri Srbih in pri Hrvatih. Ne? Tega je pa zagotovo, ja. Ne? Pa mogoče pri nas pa res malce premalo, ne? Saj te zunanje kulise. Tino, prej sva že govorila nekaj o medijih. Kako gledaš na to, da verjetno jeseni ne bomo več spremljali oddajo Pogledi? Mimo grede, Pogledi Slovenije. Karkoli si mislimo o voditelju, Urošu Slaku, pa tudi Bojanu Trevnu, ki je to travno, no, ki je to nekako ozadaj tudi pripravljal. Mislim, da ni bilo politično opcijo Slovenije, ki bi bila s to oddajo zadovoljna. Torej, nikakor ne moremo reči, da je to leva ali pa desna oddaja. Zdaj pa očitno ne bo več. Ne? Zdaj, jaz v, ko bi rekel, v kakovost oddaje se ne bi spuščal, zato ker je, lahko dolgo govorimo in ogromno stvari najdemo. Ne? Ker vsekakor pa ne smemo idealizirati tega. Ne? Zagotovo ne. Ampak če pogledamo, zakaj je bila ta oddaja umaknjena z programa, zato, ker je dregnila tudi v določene teme, ki stricem iz ozadja in levici niso bila všeč. Predvsem zadnjo oddajo, ko se je govorilo o Mercatorju. Ja, tudi, ampak to je bilo sam prav na koncu. Ne? Ni, jaz mislim, da je šlo bolj v ozadju, je bilo več stvari. To je šlo za pogovorno oddajo, ker so bila različna mnenja. Ne? In zato so recimo Odmevi toliko bolj gledani kot Dnevnik tudi. Ne? Dostikrat, oziroma so Odmevi bolj pluralni, ker imajo, tudi če imajo čudne izbore in dostikrat povabijo v goste tri levičarje, ne? In potem še novinar četrti je poleno tako rdeče omizje. Ampak vseeno se vidi, pride tudi druga. Plus, minus, ja. No in zato je to moteče. Ne? Tudi parlamentarni kanal je moteč. Ne? Zato, ker oni so pa še bolj striktni. Bom še drugače vprašal. To se je zdaj zgodilo, ko ni Janša na oblasti. Ne? Mimo grede, da bi se to isto zgodilo, da bi se ta oddaja ukinjala. Ne? Janša bi nesli ven. Mislim, to je zanimivo, res. Ne, ma, tukaj gre tudi tako. Se, ne? Zagotovo bi mogoče tudi sam želel, da se kdaj ukine, ampak ne? Tega ni bilo storjenega. Zdaj nekateri reče, vse bi on tudi. Ampak ni, ne? Ne. Ali ni mogel? Ne, se vidi, kaj je on delal. Se je bil toliko let na oblasti, da se vidi, da v medije, tudi če je kaj posegal, je bilo zelo neučinkovito, ker tudi, ko je bil on najbolj na oblasti ali pa najbolj močan, je recimo, so bili mediji kot ne vem, TV Slovenija ali kaj tako, ko še vedno niso bili pluralni. So bili še vedno prevladujoče levičarske, ampak je bilo malo več druge plati. Ne, zato pol težko govorimo o njegovom upletanju. Če se on upletal v medije, zato da je naredil medije bolj pluralne, a pa rečemo klubok dol, kvečemo. Ne? Tukaj pri teh pogledih se zelo jasno vidi, ne, da je vlada oziroma na Gregorčičevi so rekli, da je ta oddaja, da ni v redu in njihovi hlapci na RTV Slovenija. Kakšnih hudih protestov? Ni, ne? Ja, RTV Pozitivna Slovenija, RTV Slovenija je pač vodstvo je to naredilo, kar so oni uhazali oziroma kar so hoteli. To je zelo jasna stvar. Ne? In v vsaki drugi državi bi to
čist drugače odjeknilo. Ne gre, se pravi, ne gre zdaj za to, da bi ocenjevali kakšna oddaja, ampak za to, da se je tukaj politika zelo jasno umešala in nekaj naredila. In to je nesprejemljivo. Pred časom sem se z nekom pogovarjal, ki je bil kar precej aktiven pri protestih takrat, ko se je v Mariboru začelo in potem se nekako končalo z odstopom Janeza Janše, je dejal, da glede na to, kar nas vse čaka jeseni, poleg tega, da je že DDV višji za 2 odstotni točki, pa za 1 odstotno točko nižji, da se napoveduje krizni davek, da se napoveduje še nepremičninski davek, pa še marsikaj drugega, nekako se sliši, da bo potem jeseni, da bodo ulice spet polne. Ampak jaz mislim, da ne bodo. No. Jaz bi pa skoraj si upal trditi, da bojo. In zato, ker je ljudem je te vlade že malo zadosti in se točno vidi, da ljudje so nezadovoljni. Tudi vse javnomnenjske ankete to kažejo. In je čist možno, da bo naredi pač ta scenarij, da se naredi proteste, pa da prije do predčasnih volitev in pol se pojavi veliki odrešenik, ne? Pač neka stranka nova, ali od Šolteca, ali od Stanovnika, ali OB, ali pa še kakšen evropski komisar Potočnik, ali kakšen tak pač mesija, ne? Ki potem spet pride z novo politiko. Ne? Ki ni nova blizu Janezu Janši, ne? Ja, grede, ne? Pač neka nova leva stranka, ki je uradno sredinska in pluralna in poštena in tako, v kateri so pa akteri izbivših. In ljudje bodo to še kar kupili? Kupili, seveda, ker bojo mediji to naredili propagando za to. To je zelo jasna zgodba, ki se ponavlja že od leta 90. Ne, od leta 90 se Levica stalno spreminja. Spreminja imena. Spomnite se, recimo je bila Zveza komunistov Slovenije, pa je bila Zveza komunistov Slovenije, Stranka demokratične prenove. Pa je bila Stranka demokratične prenove. Pa je bila Stranka demokratične prenove, Združena lista. Pa je bila Združena lista. Pa je bila Združena lista socialdemokratov. Pa je bila Socialdemokrati. Ne? In torej, teh imen in tega je ogromno. Ne? Pol imamo pa še tudi stranke, ki prav nastanejo na novo. Ne? In to je pa zdaj v zadnjem desetletju malo bolj. Ne? Imamo LDS, ko so vse uničili, so pol ti isti naredili stranko Zares, nova politika, vse novo in tako ne. In je pol Zares, so naredili pozitivno Slovenijo. Uh-huh. In zdaj bo naredili pač eno novo stranko, ne vemo še, kako se bo imenovala, ampak... In to. Ti praviš, jeseni bodo po ulice polne? Ja, po mojem, ja. Ma tudi, recimo, lete... Vse verjetno si ne želiš, ne, ker to je bilo, takrat je bilo že kar navarno, ne, že kar vrelo malce, ne. Ja. Ne, zdaj, vprašanje je tudi, kako bojo polne in če bojo. Ali je to kulturno, kako, ja. Ali je to razgrajaško. Ne? Ja, ja. To strinjamo se, da je kulturno zelo primerno. Ja. Razgrajaško, kar je pa že bilo. Ne? Ja. Ma tukaj, recimo tisti, ki tulijo tam na ulicah, grejo večinoma za kakšne samostojne kulturne delavce, ki jim država plačuje vse prispevke. In ne? Potem malo poklikaš na supervizorju in vidiš... Imajo čas, ne, za to. Ne? Tako da, tukaj... da vidiš potem, kakšne prihodke imajo strani države. Seveda, če veš, pod kakšnim SP so skriti. Ne? Ja, ja. Dosti krat ne veš. Ne? Ampak se potem kakšen medij to ugotovi in pogledaš in se rečeš, ja, bi bil tudi jaz kulturni delavec. Ne? No, sam, če bi še za to stranko novo, ki se bo verjetno, oziroma ki se bo gotovo ustanovila. Predstavljate si, da bi recimo unuk od generala Rupnika ustanovil stranko, politično stranko. Ja, ali pa predstavljate si, da bi unuk Adolfa Hitlerja, ali pa tudi če ne prav Adolfa Hitlerja, ajde, Göringa ali pa Goebbelsa, recimo, ne? Unuk ustanovi stranko. Ne, tako, kot je recimo unukinja Benita Mussolinija ustanovila stranko. To je problem. To bi bil problem na vseh ravneh in vsi bi to izpostavili kot problem, samo da bi kdo lansiral idejo. Pri nas si lahko unuk Edvarda Kardelija, ne, ampak tu popolnoma ni nič spornega. Ne. In bojo vsi rekli, ja, ti nisi demokrat, ker zdaj sam zaradi nekih krvnih povezav dvomiš tata človeka. Ne. Jaz ne bi dokazoval, jaz tudi nič ne dvomim tega človeka, jaz ga ne poznam toliko, da bi lahko rekel. Govorimo o Šoltesu. O Šoltesu, ja. Uh-huh. Ampak da nihče nič tega ne problematizira. Ali pa vpraša, kakšno je njegovo mnenje o
njegovem dedu, recimo, Edvardu Kardelju. Ja, ja. Isto, jaz nisem nikoli slišal, da bi Cirila Ribičiča kdaj vprašali, kakšno je tvoje mnenje o očetu, Miti ja. Ribičiču. Sej, očeta imaš rad, ne? Ampak kakšno je pa tvoje mnenje o njegovi zgodovinskem pomenu? Mm-hmm. Ne? No, ma, se pravim, če bi enako gledali njega človeka, ki se pojavi in je, ne vem, unuk, kot se neko generala Rupnika, ali pa, ne vem, ja, to je bilo že... Adolfa Hitlera, ne? Če imamo enaka merila, pol ja, ne? Ampak unuk Adolfa Hitlera v Sloveniji ne bi mogel stranke ustanoviti. Tudi Nemčiji sploh nema, tudi v Sloveniji ne bi. Ne, veste, kaj bi bilo, ne? Ali pa vnuk Josipa Broza Tita, recimo, ne? No, pred nas bi že verjetno. Mogoče, no. Ja, mislim, da bi, ne? Da bi čisto uspel, ne? Tina, ti se precej ukvarjaš tudi s tem, da tistim, ki ti naročijo, pripraviš rodovnik? Ja, tudi, tako da lahko naredim, recimo, za te... strice iz ozadja bi naredil zanimiv. Ne, če, si že delal tako, ker sam ne, moraš dobiti podatke, moraš dobiti naročilo. Ja, dobim naročilo, ker če ne, pač ne bom delal zastojen enih stvari, ki... Je pa lahko, da greš brez mojega dovoljenja mene prebrskati, kako veste? Ja, z podatki, ki so starejši od 100 let, so javno dostopni. Aha, tako da lahko. Tako da, če vem jaz recimo od vašega starega očeta podatke, ne? Aha, se da, potem se da, ali pa recimo... da je staroče bil, ja, verjetno je bil rojen tja do 1910 in se da dobiti. Aha, to se pravi, 100 let starejša ja, je ja. Že potem brez ja. Teh avtorskih pravic, so že avtorske pravice ja, nekako ja. Dane. Ne? Koliko daleč pa greš nazaj, no? Ti uspe priti, koliko najdlje ti je uspelo pri komu posamezniku? Ma, pri enem rodovniku sem prišel do 1560, čas Trubarja, po moji ženi, v bistvu sicer s pomočjo enega, ki je to že delal, ne? Uh-huh. In se več let ukvarjal in tako, ampak tako da se da kar daleč prijeti. Največ podatkov dobiš prav v cerkvi, ne? Ja, župnijski arhivi in načkofijska arhiva, ne, v Mariboru in Ljubljani. Uh-huh. Maš kje težav, da glede na to, da kot desni novinar, ne, včasih kje napišeš tudi neljubega o sami cerkvi na Slovenskem, primer o kakšnem gejevskem lobiju, pa veš, da te zadnjič ja, to... nekdo obaral, dej imena, dej ven. Ne? Ja, veš, da jih ne bom. Ne? Ja. ampak to je... A je, obstaja? Ja, obstaja. Jaz sem pač prvi na glas to povedal. Napisal tudi? Napisal, ne? Na Siolo, če se ne motim. Ja, na Siolo sem napisal kolumno, da gejevski lobi duhovniški v Sloveniji obstaja, da je v njemu par deset ljudi in za tem stojim. Ne vem, če kdo temu ne verjame, se lahko dobiva in mu na štiri oči povem in dokažem vse stvari. Ki se ne povezuje samo med istomislečimi, ne politično, ampak ime to čisto... Ja. Se to je, recimo, gejevski lobi je... Gre preko teh svetovno-nazorskih povezav in družbenih, političnih in tako, ne? Kaj mi je duhovništvo krinka na nek način? Ja, to je gotovo. To je najboljša možna krinka za v tem trenutku, ne? Mogoče, da bo zaradi tega papeža, da bo kaj drugače, ampak do zdaj je bilo to odlična krinka. Ker imamo tudi v cerkvi, imamo pedofile, imamo razne aktivne homoseksualce, ki se jim ne zgodi nič in jih pustijo pri miru. Ne, tako da pustijo v primeru še zelo take, ko bi rekel, navadne kriminalce, ki so dokazano naredili, storili kriminalna, gospodarska kriminalna dejanja, ampak se jim nič ne zgodi. Zato sta tudi dva nadškofa, oziroma štirje nadškofi so zaradi tega šli in tega v bistvu tudi Slovenska cerkev zaenkrat še ne ni ugotovila. No, ampak če se vrnem na izhodišče, ta gejevski lobi, ki sem ga jaz izpostavil, je ključen pri določenih stvareh, ki se dogajajo v cerkvi. In po tem članku sem pričakoval, da me bo kakšen duhovnik, s katerim se dobro poznam, da me bo poklical in da mi bo rekel, tu je že res, kar se napisal, ampak ni prav, da si napisal. Ne? Zato, ker, ne vem, si sprožil javno pohujšanje in ti si vjeren, po ti tudi ja. Hodiš k maši. Ja, ne? Ja, hodim k maši, ja. In jaz sem to res pričakoval, ne? Ker jaz pa ocenjujem, da o teh stvareh je treba govoriti, zaradi tega, da se cerkev prečisti. No, ampak zanimivo, da sem dobil precej odmeva, ampak ni noben duhovnik
ki me je klical, ni bil, mi ni nič rekel slabega, oziroma ni rekel, da sem naredil, da sem preveč povedal. Ravno obratno. Ne? Tisti, ki so me klicali, so me vsi čestitali in bili zelo veseli, da sem to rekel. Tako da, no, kaj to, kar nekateri ne pišejo, vse so si geji, to še daleč ne drži. Ne, ne to ne, ja. Ne, ampak je zadost, da so na določenih pomembnih položajih. Ne? In lahko potem tudi o financah odločajo. Ja, o financah, in, o medijih. O, tako, da, in potem se lahko zgodi, ne, da tudi mogoče čisto čudovit človek, filozof Anton Stres ostane brez škofovske palice oziroma brez škofije. Ne? Ja, tu recimo pri Stresu, on je gotovo ena tragična figura, ne, ker ni prišel na, ni postal škof takrat, ko bi nekako moral, ne, takrat, ko je Rode postal. In je pol rato najprej pomožni, pa tako naprej. In pol v bistvu se tudi že malo zapletil v Maribor, ko je pol slednjič postal ljubljanski. Ne? Ampak se je že zapletil tam v Mariboru. Ampak ja? V bistvu dvakrat je bila... Kaj je to, nepoznavanje financ? Mežanje? Ne, ne. To je čist nekaj druga. Gotovo, da je nepoznavanje in tako. Ampak v cerkvi je hierarhija. V cerkvi ni demokracije. Ne? In tisti, ki v cerkvi recimo zahtevamo več demokracije, nam vsi govorijo, ne, ne, cerkev drugače funkcionira. Je hierarhija, kjer se točno ve, kdo je, ko firma, ne, pač vemo, kdo ukaže, v firmi se tega ne more razmišljavati in pač šef ukaže delovcu. Ne. In če bi to res delovalo, teh problemov, ko jih imamo zdaj, glede homoseksualnega lobija in teh homoseksualnih afer ali pa gospodarskega kriminala, tega ne bi bilo. Zato, ker bi pravočasno, še predčasno, bi škof lahko tistega človeka, ki ga vidi kot nevarnost, ga lahko brez vsakega pisma oziroma brez obrazložitve odstavi in prestavi. Tudi, če ga je želel, ga ni uspel. Ja, in pa zdaj pred cerkvi je pa problem, da je hierarhija se je prelevila v anarhijo. In tukaj v tej anarhiji so pa to, potem razni krašovci in razni drugi, še se so imena ekonomi, zelo znana, ne? Ekonomi ali pa ne vem, nadzorniki, člani nadzornih svetov, člani predsedniki nadzornih svetov, razni pomembni kleriki, v bistvu delali po svoje, kar so hoteli. Ne? In tukaj je šlo milijone in milijone denarja. Če zanemarimo recimo mariborsko nadškofijo, mi imamo zgodbe iz 90-ih let, ki niso razčiščene, ki so kriminalne, ne? Torej, ko je šlo za, tudi če ni bil prav javni, tudi če ni bil kriminal, ki bi ga morala država sankcionirati, je bil moralni kriminal, zato ker je bil denar od uboge vdove porabljen za določene projekte, ki so šli v nič. Ne? In to je moralno sporno, to je znotraj cerkve to kriminal. Ne? Mi imamo recimo tiskarno Ljudska pravica, imamo tiskarno Nova medija, imamo Slovenca. Ne? To so tisti projekti, ki so takoj na začetku pobrali ogromno denarja in za neuspeh ni odgovarjal nihče. Nihče. In pa jih imamo še ne par razno raznih projektov, ki so bili bolj ali pa manj uspešni, ampak tudi kljub temu za neuspeh ni nikoli še nihče odgovarjal. In ko je izbruhala afera v Mariboru, prva stvar, ki bi jo moral en škof narediti, je, da bi dal odstop. Ne? Torej, in Kramberger je sicer, ko ga je papež prisilil, vstopil. Je dal, ampak je v javnosti povedal, da je to naredil zaradi zdravstvenih razlogov. In vsi vemo, tisti, ki poznajo, ali pa tisti, ki ne poznajo, vejo, da je to laž. Da on ni odstopil zaradi zdravstvenih razlogov. Kaj pa Stres in Turnšek? No, pol pri teh zadnjih dveh je sta sicer pošteno in pokončno povedala, in sta povedala tudi, da sprejema ta krivdo objektivne odgovornosti za del stvari. In to je hvale vredno, torej, da sta si upala to povedati, tako da klobuk dol. Ampak ona dva sta letela zato, ker sta dobila ukor. Ne? Recimo, iz Vatikana je prišlo najprej neke vrste pisno opozorilo. Ne? Tako ne smeste delati. Ne? In to sta bila odstopa Urana in še prej Krambergerja. Ne? Zdaj, ta dva odstopa pa pomeni ta ukor. Ne, to je ukor pred izključitvijo, ne, če rečemo po šolsko. In če se ne bo cirkus pametovala, bo dobila gubernatorja.
dobila nekega od zunaj, nekoga iz Vatikana škofa, ja, ki bo pač te stvari počistil, no. In bo, to ne bo v redu. Ampak zakaj, zakaj smo dobili... Trojko bo dobila, ne? Ja, zakaj smo dobili ukor? Zato, ker ta dva škofa, sicer, dobro, na gospodarstvo se res nista spoznala, ne? Ampak če se nista spoznala, zato ima ta svoje zaupnike, ki se na to spoznajo. Zato so tam, zato so plačani v končni fazi. Ti nadzorniki in predsednik nadzornega sveta, to so vsi, vse plačane funkcije, ne? Sejnine in tako naprej. Ne? In če se nekaj tazga zgodi, je treba reči, recimo Turnšek bi moral v Mariborski škofiji javno povedati, ne? Krašovc je naredil to in to in zato je kaznovan tako in tako. Ne? Ali pa tevi člani nadzornega sveta, take in take sankcije so. In tega ne? Nista... Tevi so krivi, ne? Oziroma jaz sem kriv, ker sem tukaj in tukaj to podpisal, oziroma nisem tega naredil. Ne? Če ti nič ne narediš, je lih tako si na takmu položaju si kriv, če nisi nič naredil. Ne? In v bistvu načkofa sta kriva, ker nista nič naredila. Ne? Tudi pri stresu gre za, še za mnoge druge stvari, ker ni ukrepal. Ne? Vključno od enega pedofila, ki je bil obsojen na crkvenem sodišču, pa je on še naprej imel, še celo leto imel duhovne vaje. Ne za družine in za otroke. Pedofil, ne, obsojen pred crkvenim sodiščem. Kot prvo ime v Sloveniji bi moral ukrepati. Ne? Ja, on bi ga moral cerke, odstaviti, ne? Takoj. Ne? Ne, on je dobil sicer en suspens in to, ampak se ni pokoril. Ma pogledajte, ma v hierarhični instituciji, da se nekdo ne pokori. Pa se ne gre, ne, to... Kaj bo zdaj sledilo? Zdaj, dobro, povedal si že... No. Črno različico, ne? Kaj pa tista maja bolj svetla, kdo bo prevzel vajeti v roke, zdaj ta sam začasni upravitelj, glavan, ne? Ja, zdaj vprašanje, koliko časa bo to trajalo, vsekakor pa se zdaj... Zdi se, da je papež, novi papež Frančišek hitrejši, ne? Se zdi, da še ni pod nekimi lobi, ne? Da še upa sam kaj povedati. Ja, skuša delati mimo lobi, ampak ja. Tukaj imamo, recimo v Sloveniji imamo homoseksualni lobi, ki je homoseksualni kleriški lobi, ki je nedotaknen, ne? Ki v bistvu se ni še, je ravno tako močan kot pred prihodom papeža Frančiška. Ne? Tako da njemu se še ni nič zgodilo in lahko še naprej, ko bi rekel, vedri in oblači. In tudi ta homoseksualni lobi je eden od botrov, ki je pripomogel, da so stresa zrušili. Mhm. Ker stres mimo grede ni v tem lobiju. Ja. Ja, oziroma stres je bil v primežu tega lobija. Tako, ja. In zato pol ni nič naredil. Ne? Tudi v tem primeru tega pedofila duhovnika ni naredil nič, ravno zaradi tega, ker se je bal. Ne? Ampak vseeno, oni bi radi pač enega svojega človeka dali. In tukaj so bila različna imena, ampak to jim ni uspelo. Ne, torej, je, sicer stresa so razrešili, ampak očitno se v Vatikanu so začeli drugače razmišljati in je zelo dobro, da imamo mi zdaj malo časa, da se vse skupaj premisli, da ne dobimo spet enega, sploh pa, da bi dobili koga iz tega homoseksualnega lobija, ker ljudje, ki so bili v primežu ali pa celo prav v homoseksualnem lobiju, so bili tudi ordinariji. V Sloveniji, torej tudi glavni škofi v zadnjih letih. Ne? Tako da ta lobi ima stvari v šahu in upam, da jim zdaj ne bo uspelo novega nadškofa umestiti. Lej, prej sva dejala, da si desni novinar, ne? Recimo za tisto splošno mnenje, ko si kaj kritičnega povedal o ne vem, NOB-jo, ne? Oziroma ne toliko NOB-jo, kot mogoče Združenju borcev za vrednote NOB-je. Jaz nisem, zgodovinska dejstva ja. Govoril. Ne? Ampak nekateri bodo tako gledali. Zdaj si bil pa kritičen do cerkve, ne? Torej si pa levičar. Ne? To malce v šali. Ne? Človek je lahko lev, aj desen. Ne? Pomembno je, da je pošten. Ne? To je gotovo. To je, ko bi rekel, premisa oziroma moralno načelo, ki bi se morali vsi novinari in seveda zgodovinarji držati. Ne? Ampak, škoda je, da za takšne ni mesta ne, v slovenskih medijih. Tino, hvala ti, ne, da si bil naš gost. Sva kakšno pomembno temo spustila? Mislim, da ne. Ne? Se bo še kdaj priložnost. Hvala ti. Prosim. Hvala pa tudi vam za pozornost in srečno.